Sem komisionar v skladišču Mercator Slovenčeva. Pri našem delu je najbolj pomembna natančnost, da se roba ne poškoduje in pa da pride roba tudi do trgovine tako cela in nepoškodovana. Na tem delovnem mestu se bi lahko priključil vsakdo, tudi če nima delovnih izkušenj. Vesele do dela in bo to šlo čez.